Tukaj vidite na vrhu nekaj napisane logo prstice, kjer to je nekega projekta, torej to je projekt, ki ga vodim in v okviru katerega spodbujamo informiranje in uporabo bioplastike. Torej trajnostnih oblik plastike in predvsem bioplastike na tem bom tudi govoril in zato mi je tako pomembno, da lahko spregovorim pred vami in bom nekaj povedal o to temo. Torej, vprašanje je res, da je plastika lahko trajnostna. Nekateri, ko slišijo povezavo teh dveh besed, torej trajnostno, plastika rečejo, da to je nemogoče, tega ni o čem bom govorili. Pa mislim, da nekaj na tem kljub temu je, ne, bi vam rad torej, to predstavo. Vam naprej povem, da jaz sem velik navdušenec nad plastiko in torej jaz smatram, da je plastika en tak neljubi prijatelj, ki ga imam. Vsak ima kakšnega prijatelja, kakšnega znanca, ki ga pozna, on ga bo zelo rad, tebe pa skoraj manj rov, da ga poznaš, ampak še vedno, ne, čas je prav fajn, da ga poznaš, pa ti zelo prav pride. In plastika je točno to, neljubi prijatelj, ki ga imamo, s katerim skupaj živimo. In plastika je dejansko ena velika skupina materialov, so izjemno razširjeni, še posebej zdaj, in imajo različne uporabnosti in tudi rast uporabe, kar bom bo pokazal. Imamo pa mi do tega neljubega prijatelja, ki je imen povedal, ta fraza pove, en tak ambivalenten odnos, tako, ljubimo ga, pa sovražimo ga. Pa ne vemo točno kaj, vidimo smo malo zmedni. Hkrati nas povedno zanima, kaj pravzaprav je res, ne? Ali plastika varna, ali škoduje zdravje, ali škoduje okolje, kaj bo res nekaj. To vam pa ni čist jasno. Poleg tega, da je vrst plastike skoraj koliko si govorili. In seveda tudi vprašanje, kakšna je tista uporaba pod plastiko, kaj ima početek uporabljati ali ne, eni pravijo tako, eni drugače, jaz vedno pravim, da je uporabljamo. In moj cilj torej tukaj je predstaviti, kako je plastika pravzaprav vso naravna in da vam dam neke informacije, ki bi jih morda lahko uporabili tudi pri svojem publiku. Zato, da bi to lažje naredili, smo vam pripravili še eno brošuro, ki bomo razdelili, posebej za tukaj. Se vam poporočujem tudi prva verzija, če sem od napake, prosim malo potrpljenja, lahko pa nekaj bo preveč. Pa še eno tako bolj splošno vprašurico vam obilo razgledljivo oblasti, kar da je to. To, kar ljudje se vedno sprašujejo, kaj pa zapravo to je. Pa to je razumljivo, zakaj je to. Torej, če začnem pa ta prvi točki, ki je nevrjetno zelo dobro znala, zdaj kaj je polimer, kaj je plastika. Polimer je v bistvu neka kemikalija, to je neka čista snov za visoko molsko maso, sestavljena iz ponavljajočih senov, tako se je predstavljeno tako kot eno pisarno krvico, ki je vsak pisarček monomer. In takih primerov imamo veliko, recimo celuloza, DNA, pa tako naprej. Plastika, v drugi strani pa material, tako material, s katerega nekaj naredimo. Večina plastika, torej največji del plastike, je seveda polimera ali pa večjih polimerov. Ker imate na 90% enoten polimera prva, zraven imate pa druge dodatke, torej to je formuliran materijal z dodatke in tudi spornili lahko, ki potem omogoča, da dobimo določeno lastnost. To je materijal, ki ga predelamo v izdelek, polimer plastika. In začel bi jaz malo zgodovino, morda vam bo to znano, morda vam bo pa zanimivo vse. Ker to zelo poredko slišimo pravzaprav. Kakšna je zgodovina plastike? Torej, od začetka, seveda, ko plastika ni bilo, smo imeli na razpolago naravne materijale. Teh je, v bistvu, kar nekaj so super materijali, imajo razne lastnosti, ki so omejujoče,
Potem razpoložljivost je lahko veliko omejitev, zato se moramo omati, da te materiale dobimo, potem predelovati jih je včasih težko. Primer, kaj sem kama, zlens, kovina, usne, razne peresa, kosti, vlatna, naravna. To je kar omejujoče. Današnji svet sestav iz teh materialov je bilo silno težko. In iskanje, torej, zato so vedno iskali neke nove materijale, ne, ki bi prvo nastavno mislim predelavo, imeli super lastnosti, pa še procenti po možnosti. In torej, vam dam primer prve plastike, nitroceluloze. Torej, osnovana je na obnovljivem viru, na celulozi. In če gremo kar poletnice, 1851, sem naredil neko viskozno raztopino, kjer pravzaprav sem imel noter nitrocelulozo, ampak to še ni bil nek material. Potem so 62 leta naredili recimo prvo pravo nitrocelulozo v smislu materijala, potem ga niso znali komercijalno še uporabiti, ker pravzaprav niso dobro vedeli, kaj so naredili. In 69. leta je Fayad prvič naredil v bistvu nitrocelulozo, ki je bila uporabna materijala. Zdaj, verjetno se sprašujete, zakaj je ta razlom tukaj. Zato, ker je Fayad šel delati to nitrocelulozo na razpis, ki so ga naredil za nekaj $10,000, da bi našli nek material, ki bi bil primeren za izdelavo biljardnih krogov. Biljard je bil silno popularen, biljard so dobivali iz oklov slonov, in bo se jasno ugotovili, da to, kakor je biljard popularen, koliko kroga potrebuje, toliko slonov enostavno ni, ne more nekaj drugega poiskati. Ne? In Fayad je to naredil z nitroceluloze. Tukaj imate prvi primer trajnostne plastike, ko je plastika začela reševati nek problem, ki smo ga sicer mi delali v naravi. Slovom oklejemati. Če gremo naprej, torej, tako se je nekako začelo. Vse je bilo začetko osnovano na teh obnovljivih virih, ko so jih ljudje poznali. Ne? Potem se je postvar začinjala spremenja, ko se je pojavila petrokemija. Petrokemija prej ni bilo. Ne? In če pogledate, petrokemija se je res začela s tem, da so delali petroleje za petrolejke in to je bilo kar enkrat 1840. To je podoben kot tiste letnice prej. Zanimivo pa je, da razumevanje o tem, kaj je polimer, v bistvu sploh ni bilo. To se je pojavilo šele z Staudingerjem 1920. Takrat je objavil en član, kjer je napisal, da je polimer, torej te materiale, ki so jih delali, je snov z visoko molekularno maso sestavljena iz unavejočih se enot. To je bilo nedoslišano, seveda, to, kaj bi rekel, da imaš tudi v tej vodi, notar razpitlenja živega snona, to ni bilo mogoče. Ne? In je trajal več kot 10 let, pravzaprav, da so sprejeli to idejo sploh, tudi v znanosti. Ne? Ampak v mesto se seveda zadeve dogajalo, ker tukaj ste imeli eno praktično vejo, ne, prakso, kjer so delali materijale nove, ne, po drugi strani se pa tudi reskvar poprobil razumeti, kaj je to. Ne. In polietilen, materijal, ki ga silno dobro poznamo, recimo v vseh vrečkah, če pogledamo malo zgodbo, tukaj ne, spet se pojavlja tam okolo 1900, malo prej, ne, kot slučajno odkritje. Potem so ga 30 let, a več kot 30 let, spet uspel narediti z etileno visokim tlakom, pa so se še 2 leti matrali, da so to uspel ponoviti, da so iz tega naredili ponovljiv proces. 39. leta, torej tik pred drugo svetovno vojno, je bil to vojaški material, ki so gledali za vojsko. In še le leta 53, ste ciklo vnata razvila katalizatorja, ki omogoča sintezo pod nizkim tlakom, torej brez takega vložka, ne, in to je pa povzročilo, da je ta bum, ki ga imamo, in polietilen, je plastika, ki je največ. Zdaj, trudno pa številke, ne vem točno, ampak to gre v milijonih tonov. Če pogledamo poliamid, to so največ, prva sinteza leta 35, če pogledamo samo ta razvoj, je druga svetovna vojna. Pred druga svetovna vojna je bilo 80% vlaken bombažnih, 20% pa bližno volne. Leta 45 je bilo že 25% umetnih vlaken. Ti materiali so se res pojavili z vso silo med druga svetovna vojna. To je bilo za vojaške potrebe delati, potem je šlo pa v recilno uporabo.
polistiren, ne, polistiren, kaj sem jel v trgločki, ne, pa stiropor, pinjeni polistiren, prva sinteza leta 1839. To so bile sinteze, ki so nekaj naredil, pa niso točno vedel, kaj sem naredil. Nekaj so dobili, tudi skloze, nekaj trg, nekaj gorina, nekaj zadeva. Ne. No, proizvodna je 1931, spet tik pred vojna, pinjen polistiren, torej stiropor, recimo, kako nam se rečemo, to je komercijalna meseca, 1949. Tako da dobimo malo občutka, kako je to. Torej, to je otrok druge svetovne vojne in potem sledi izjemno hitra rast vse, torej v vrstah in količinah. In če tukaj nas nam pogledamo, kako je to vešlo gore leta 1950, pa do 2000, gledajte, kole ne to, torej 20, recimo 265 milijonov polov. In od tega pet vrst, kjer so tukaj naštet, torej polietilen visoke gostote, polietilen niske gostote, polipropilen, PVC, polivinil klorid in polietilen terephthalat, to je več kot 75% od teh 265 milijonov ton. Kje so še le potem kakšni epoksi, pa poliuretani, pa kaj se in kaj se. Kaj je. Uporabno. Kje se uporabno? Posod. Plastika je dobro skoraj nenadomestljiva, jaz mislim, da je nenadomestljiva in jaz mislim, da to je eno tistih materialnih osnov našega sodobnega življenja. Omogoča varnost, ko gremo zdravniku, zdravnik samo odpira zadeve, ki so za enkratno uporabo sterilne in omršuje življenje. Ko se odpre varnostni mih v avtu, če so naredi s plastika, če so drzgodljiva ponarediti. Varna prehrana, hrana, ki je varna, jo lahko transportiramo, ker tudi ko se zabavamo, recimo po zimi, to je vse varna plastika, reaktivo, pa snega. Sam pomislim. Ko slučate, je vse otroci, če ne bo plastika, bi je bistvo normalni igrač. Pa tudi polet, seveda šport, tako kot po zimi, ravno plastika. Tega ne bi oče ni plastika. Enostavno ne bi bilo. Tukaj je ta stvar rešenja. Sveda, nekaj, kar nisem pokazal, je največja uporaba je tudi zaprav petolanka, kot 35%. 35% od 265 milijonov ton in vi se dobro zavedate, kako hitro odvržemo embalažo. To je pa nekaj, kar sledi kasneje kot problem. In povsod postavljeno v bistvu en takle graf, kot te kocke, pogledajte, rast, po vseh kontinentih samo raste. Tukaj se uporabijo v kmetijstvu, po letih, posod samo raste. Pa ne bi noč komentirali s tega. Kaj naprej? Polimeri oziroma plastike grejo še naprej v drugo uporabe. V biomedicini, elektroniki, tehniki, energiji, gradbeništvu, posod, daje odgovore na pomembne izzive, ki jih imamo. Predvsem lahko najdete v polimere, kot vedno nekje vključene v nižanje izpustov CO2. To je v bistvu nekaj zanimivo, tukaj da zelo jasno piše. Vedete, plastic se ljudi tefilne konke, to je povečevanje učinkovitosti za plastik. Torej, kar sem vam povedal, vse odlično in bo še bolje. To res. Ne, ta stvar ima dejansko dve plati, tako kot vsaka normalna zadeva v življenju. Ena je rekel, da je trajnost, na druge pa ne trajnost. In zdaj, kaj jaz mislim, ko to rečem? Poglejte, trajnost iz uporabe. S tega, ko uporabljamo plastiko, mi določimo učinke, dosegamo, ki so koristni, tako rečem. In našo celotno aktivnost naredijo bolj trajnost. Izolacija, recimo hiš. Pa tudi vsakega hladilnika, vsake grete ali hlajene posode, če nimaš izgub energije, torej boš imel manjšo uporabo energije. Nižanje mase. Če vi vozite okrog plastenke na mest steklenic, ste vozite velik ton kamna manj okrog. To je prihranek pri gorivu, na primer. Potem, to je kot headstock, ampak delež plastike v avtomobilih se stalno povečuje. Plastika je 40-50% vedno lažja od kovine in s tem tako izmanjšuješ porabo.
Isto v letalih, recimo tisto nov Airbus 380 ima 15% kompozitov, ni več kulin. Manjša izguba hrane. Hrana je silno drago pridelovati, okoljsko obremenjujoče, če se nam hrana pokvari, če ne moramo embalirati, zaščitati. Izguba grozovita, če s plastiko to preprečimo, spet pozitivni učinek. Proizvodna obnovljiva energija, imate fleksibilne sončne celice na plastiki, na čem drugem. Če hočete narediti velike vetrnice, s česem pa ste podelani, če ne s plastičnih kompozitov. Zamenjava manj učinkovitih materialov tudi. Klasično vprašanje, večno vprašanje, papirna vrečka, plastična vrečka. Papirna vrečka enostavno zahteva več vložka osnovnih surovin, vode, tako naprej, plastika manj. Torej, plastika ne omogoča večjo trajnost. Ampak to ni vse, mi imamo tudi druge poti, da povečujemo. Za boljša, to bolj smiselna izraba. Gledajte, učinkovita izraba mase. Tukaj imamo en primer, sicer na to mogli preveriti, dveh flačk. Ena je za 30% težja kot druga. Isti material, isti volumen, so isti izdelek, mislim, enak izdelek, ki jih prodajajo. 30% je razlika v masi. To se da torej močno zoptimira in si bolj učinkovit. Če recimo ponovno uporabljam zadeve, če greš v trgovino šestkrat, mislim, da šestkrat za isto vrečko, dodam enostaven primer, si porabil šestkrat manj materijala, ki če vsakič novo zameš, enostavno. Ponovno uporabljam. In tudi, a veste, vsakič je 100% te smogo kratnik, to ni 5% boljš, to je 600% boljš. A veste, to so blazni faktori. Potem, ponovno uporabo ne izdelka, ampak materijala, to je pa recikliranje. Mi lahko recikliramo ta materijal, ne v nedogled, to organski materijal se poškoduje, se poslabša. Ampak še vedno, mi ga lahko ponovno uporabljamo, dokler ga lahko, koga ne moramo uporabljati, lahko uporabljamo energijo. Zakaj ne? Poglejte, plastika narejena iz nafte, ni 95, tako naj 90% nafte nastavno, mirna duša, skorno dobimo energijo, pa se okolj vozimo, pa gremo. Da bi sežgali plastiko, to pa greh. Jaz mislim, da to ni greh. To je tehnični problem, ki pa rešam, da se ga obvladam in je učinkovit. Kaj bo podata plastika? Tisto, kar je najbolj pomembno, pa ne uporabljam plastike, če ni treba. Poglejte, ni potrebno vzeti s kolončkom, lahko imaš šest kolonček, ko ga umiješ, ni potrebno imeti plastenk, lahko vrč, pa tudi košare je zelo vredno. Zato, ker če mi tega materijala ne uporabimo, ne ustvarjamo potem problema, kamo pa z njim početi. Pa ne obremenjujemo, ko ga že pripravljamo, kakorkoli učinkovito to delamo. Sta pa dve težave s plastiko. Gledajte, to je materijal, ki trenutno skoraj v celoti narejen na osnovi geoglifosinih virov. In dva, to je umetni materijal, s katerim narava ne ve, kaj početi. Narava se s tem srečevala v zadnjih 150 letih, nima pojma, kaj s tem materijalom početi. Celulozo zna vlez, maščobo zna razgraditi, vse zna. Plastika, kako je to? Razne dodatki noter, to s tem narava ne ve, kaj početi. In mi tukaj, s tem, da seveda plastika narave tudi nima kaj početi. Ampak kljub temu vstopno narave, ustvarja problema, pojavlja se na različnih mestih, kot smo v morju zelo znano in razširjeno, da škoduje direktno živali, ampak se pojavlja tudi drugo. Če pogledate kompost, to je slika komposta, veste, se ni plastika noter. Ko mi peramo svoje obleke, plastični delci grejo narave. Plastični delci so našli, da lepo vstopajo v organizme, pa preko raznih možgran, pa tako naprej. Koliko časa ta plastika tam obstojna? Ha, ja. V primerjavi z našim življenjem zelo dolgo, vedno dlje kot naše življenje. To je odvisno sicer od vrste plastike, pa od pogoja, pa sonce, ali toplota, voda, kako, ne. Ampak, če je ocena, ne, in to je razumel, da je ocena, da plastenka v morju razpada v 450 letih, mi je totalno vse ena, ki 300 let ali pa mogoče 600.
In torej, kaj je zelo plastiko početi? Torej, ne uporabljajo tako nepotrebno, moramo jo pravilno odlagati in zbirati, reciklirati, jaz ne reč, kot se živi, mogoče doma, ne pa na odlagališča in uporabljati. No, kaj je pa zdaj proti bioplastika? Torej, bioplastika je po eni definiciji, ki se dosti uporabljajo v industriji, je biorazgradljiva in ali plastika iz obnovljivih virov. Torej, lahko obnovljiv ali neobnovljiv vir, ki ti da biorazgradljivo plastiko. Biorazgradljiva plastika ne pomeni, da je narejena iz obnovljivega vira, tukaj tudi iz neobnovljivega. In lahko je biorazgradljiv ali nerazgradljiv material. Torej, biološko razgradljiv ali biološko nerazgradljiv material, ki ga gradimo pa iz obnovljivega vira. Torej, če vzamemo obnovljiv vir, ni nujno, če ga spremenimo, da je ta material še vedno biološko razgradljiv. Tipičen primer so cigaretni filtri, to je celulozni acetat, ne, ki ni biološko razgradljiv. To je osnovna celuloza, acetilirana celuloza. Zdaj, o tem so nekaj govoril že, mogoče ne, o tem že govoril, to imamo tudi še en drug primer. Zdaj, danes uporabljamo obnovljive vire, naprimer zato, ker dajo enostavno dostopne gradnike. Primer je recimo poliamid 11, ki je najlon, ki se uporablja za razne uporabljive elektroniki, ne, kjer dobimo ta, to indekanojsko kislino iz ricinusnega olja. To je še vedno vir, ki ga uporablja, tudi temo, da imamo vso kemijo na razporabljanje. In če gremo zdaj nekaj primer, da se razloži plastike. To je plastika, ki izgleda točno tako kartona, gledajte, tam bi še primer vzel. A veste, to ne morate razlikovati, ker vam tole damo loko. To je navadna plastika, ne morate razlikovati, probajte. Poglejte, to je polimlečna kislina, tisto je škrob, obdelana. Tega se ne da razlikovati, to je uporabno materijal. Ampak, biorazgradljiva pomeni, da po določenih pogojih, po določenih času razpadajo naravne spojine in to pod vplivom delovanja bioloških dejavnikov. Kar so pa encimi oziroma encimi, ki jih delajo organizm. Torej razpad mora vključevati biorazgradljiva. Biorazgradljiva pomeni, da mikroorganizmi biorazgradljive plastike presnovijo. To je za njih hrana. Pogledajte, za nas hrana, ki se kaj imamo, ne? Oni to pojejo, pa presnovijo. Zato je to vklopljeno na lepe naravne cikle. In zato sredna, kaj tako dobro, je smiselno uporabljati naravne ali pa naravi slične gradnike. Torej, tukaj pa smiselno torej začeti iz obnovljivega vira, ali pa vsaj nekaj to smer, kot so strukture v naravi. In glede na vir, eno to očimo, predvsem plastike, ki so narejene na osnovi naravnega polimera. Naravni polimer je biopolimer. To so recimo kaj so škrob, kolagen, hitosan, tako zadeva je celuloza tudi. Lahko so modificirani naravni polimeri. Tukaj jih samo obdelamo. Recimo škrob, sem termoplastičen, to malo kasneje še več povedal tem. Medtem, ko lahko pa modificiramo naravni polimer. To, kot je recimo viskoza, je narejena iz celuloza. Lahko imamo pa popolnoma umetne polimere s tem, da to je poliglikolna kislina, polimlečna kislina, polikaprolakton, to so glavno polimestrine, ki se tukaj našteli. Da vam danes je tukaj primetr tega termoplastičnega škroba. Če vzamete škrob, tako ki ga uporabljamo v kuhni, in bo kasneje po moja kolegica pokazala še en primer, kako se škrob naredi termoplastičen. Torej, je škrob v obliki granul. Te granule je treba razpustiti z plastifikatorjem, z gretjem in tako naprej in potem z odločenimi dodatki še priredil, tako da ima primerne lastnosti, tako kot plastika. To se uporablja lahko z določenimi drugimi polimeri. Ti morajo biti tudi seveda biološko razgradljivi, torej biorazgradljivi, imamo tam biorazgradljiv material. To so vrečke, ki jih v glavnem srečujemo. Tako je, pokupte vsaki trgovini, da nas tako se uporablja za zbiranje odpadkov. To gre v realno. Največji proizvajalec tega je v Italiji, po 60 000 ton. Poznamo, kratimo, tudi penja, štrok za embaliranje, mislim, da ga bo
Peter tudi pokazali. Polimerična kisnina, torej v škropu, ne, tam nismo s polimerom nič delali, nič ga nismo spremenili. Nismo ga mehansko, fizično obdelali. Tukaj imamo naslednje primer, polimerična kisnina. To je tisto zgleda v bistvu Coca-Cola, pa da boste mogli ločati, če ste v roko videli. Kako je to? Ne? To je bilo nekaj, kot je njem pove, iz mlečne kisline. Mlečna kislina je morbir, kje dobimo to mlečno kislino? Torej, primeren substrat, kot je recimo sladko, radiško, sfermentirajo, dobijo mlečno kislino. Torej, tukaj se uporablja naravno korak, da dobiš mlečno kislino z fermentacijo. Mlečna kislina se potem naredi v taki dimer, ciklični dimer, in tega se gre po kemijski poti. To so zdaj kemijske poti, ne, se naredi dimer, potem po kemijski poti se spolimerizira in dobiš polimerično kislino. Termoplastičen ali farmski polimer, ki je biološko razgradljiv. 140 tisoč ton moja kapaciteta, recimo, ali pa prevajalce, že tudi na Kitajskem. Možnost pri To je zanimljivo zadeva pri polimerični kislini, da imamo seveda orientacijo, sfere orientacije, tako da imamo lahko različne variacije. Zdaj, da je DNA, potem je to spreminja lastnosti polimera, če to polimeriziramo, tako da se to odraža potem na zelo različnih tališčih materijalov, kar pomeni, da materijal uporabno tudi višji ali nižji. Tukaj smo uporabljali naravni vir, pa smo si naredili monomer po neki biološki poti, pa naprej smo šli pa spremljali na tudi polimer, ki je po biološki razredil. Polihidroksiatanoati, spet, glifatski biopoliester, to je to materijal, ki je dejansko naravni. Tega določeni mikroorganizmi proizvajajo, tako kot recimo smo slišali prej o glifovinu, tole motor v celici nastaje v granule tega materijala, ki ga potem moramo seveda ekstrahirati. To je materijal, ki se ga nekaj že komercijalno vidi. Trenutno niso prav visoke količine proizvodne, ampak tukaj so tukaj vznakne. Zanimivo je, da se uporabljajo lahko različne vire, zato recimo sirov, tukaj glicerol, kostno, mesno, moka, živalske maščobe. In to je trend, ki ga tudi imamo. Veste, mi namoramo plastik, bilo razgradljivih plastik delati, da se je škroba pa izvira v hrane. To ni v redu. Pri teh nizkih količinah to mi ustvarja problema. To za prihodnost, če boš imel rastu, kot pri ostali plastiki, ne pride v poštev stopne. To se gre na odpadne, obnovljive vire. To je tisto, kam ustvarja. Gre. No, teh primerov je še x, tukaj jih je nekaj polijestrov, ki so glavno narejeni iz fosilnih virov. Uporabe, tukaj ne bi bili govorili, embalaže, kmetijstvo, izdelki za enkratno uporabo, to je vsem. Obstajajo tudi neki vodotopni materijali. Ena seveda niša pomembna je za tudi medicinske namene, ne? Recimo razne vsadke, potem, ki se potem resorbirajo v telesu, da ni potrebno recimo jih ven dejati. No, to tukaj proces recimo rahlo drugače. Nekaj bi bil razgradnje, kaj se ta bolj razgradnja? Ta mora biti popolna, to je prva zadeva. In najmanj smo vplivajo abiotski in biotski faktori. In prva faza je običajna fragmentacija, da nam ta polimer razpade na manjše oligomere, na manjše velike. In potem druga stopna je pa mineralizacija, torej da mi organski oglik spremenimo v anorganskega, torej ga presnovimo v cel plak. In to poteka proti mikroorganizmu. Kemijsko, pa tudi poteka je pravzaprav hidrolize, oksidacija, da se je oboje nečinično. To ste zdaj ste dobro skupaj. To je različno vplivno, ali ne bi govoril. Kako se to meri? Mogoče tudi bi omenil še to, da ta naravo stvari lahko tudi razgradi. Velja pri bio razgradi. Če imaš ti nespremenjen naravno, promenjen naravno, materijal se ga smatra, da je bio razgradi. Tudi po vseh uradnih modih. Sicer bi bil razgradljivost vprašanje hitrosti. Zdaj se vse enkrat razpada, se to včasih ne da. Zato imamo določene okvire in standarde, kako se to ugotavlja. Osnovni princip je tisto, kar smo rekli, je presnova, pretvorba oglika, to je pod aerobnimi pogoji, seveda, iz polimera v CO2. Pod aerobnimi pogoji
bi metano. Testiranje poteka na tak način, da delamo simulirano kompostiranje, torej delimo, če stvar razpade pod pogojem kompostiranja. Potem drugo je pa respirometrija, ker enostavno gledamo, koliko imamo oglika in koliko smo ga pretvorili v CO2. To pomeni, da moramo imeti zaprt sistem, pa merimo CO2. Koliko nastane in potem, recimo, da je bil razgradljivo, mora biti ta procent ali na 60, ali na 90. Kar je določeno v uforma jasnih standardih, ne, ki so za različne pogoje, aerobno, anaerobno, zemlje, vodi, kompostirnost, toksičnost, naprej, to je vse določeno standard. To je prepuščen, kaj bo mislil. In na osnovi standarda imamo certifikate, ki so zagotovljeno potrošnikom. Ker ko vi dobite to v roke, ne veste, to bi jo razgledljivo ali ni. Jaz lahko rečem, da je, to mogoče pa ni. Kar pa jaz ne. Ampak, če imaš ti poznan tovar, ta oznaka se lahko uporabi, samo če ti je certifikat podeljen. Tukaj so primeri takih oznak, ki dejansko velja in ti garantirajo uporabniku pravzaprav kaj ima lahko. Še nekaj o obnovljivih verjih bi omenil. Torej, zakaj hočemo sploh uporabljati obnovljive verje? Poglejmo, gledajte, če gremo iz nafte črpati vire, gremo plastiko, pa gremo v CO2, kateri pot, recimo, da se snemo. Torej, črpamo ogljiko tukaj vire in prej sem bo to zdaj iz, torej, preko biomasa povedilo v nafto. Ja, sem malo res zaključen krok, sem kinetično nadaljujem. Tukaj rabim milijon let, tukaj rabim pa recimo 10 ali 100 let. Vse ne izide za leta. In torej, če greš poti, po tej poti, torej biomasa, v material imaš pa cikl, kot potencijalno bi tudi kinetično lahko tekel. Pri tem iz nafte oziroma s vsemi hidrokarbini nobene šanse, da se to zložimo. Zato gremo v obnovljive vire. Če nekaj iz obnovljivih virov, kot so rekli, ni nujno to razgradljivo. In pristop, ki ga imamo, je sinteza gradnikov, torej nekaj osnovnih kemikalij iz obnovljivega vira, ki so na tem mestu iste in podobne kemikalije iz fosilnega vira. To je drop in ti narediš kemikalijo iz drugega vira, pa je naš povesti postop, ki že teče in zastriska. In tukaj se uporabljajo fermentacijske postopke in potem nadaljne kemijske pretvorbe in govorimo o biorafinerijah. Torej, smisel rafinerije, ampak v osnovi obnovljivega vira. Tukaj so primeri recimo takih kemikalij, ki se jih dela. Lahko gremo tudi iz olja, recimo, v oske, pa take zadeve. To sem rekel, ne? Tukaj za uspeh, ki jaz uporabljaš neko tehnologijo, nižja cena surovine in višja cena nafte. To je enostavno zadeve. Da vam bom primer, polietileno sem pregovoril. Najbolj enostavno polimer, tudi najbolj uporabljamo. Mi ga lahko naredimo 100% iz obnovljivega vira. To je bioplastika lahko. Kako? Če se nastavimo, sladkornega trsa se dela etanol, tega se dehidrira v tlen, to se pa polimerizira. Pa imaš polietilen. Ne pomeni, da je to najbolj učinkovito, ampak da se in to se tudi dela komercijalno. Zato, ker marsikateri proizvajalci, ki je Coca-Cola, uporablja, no, oni uporabljajo biopolietilen tereftalat, ampak marsikateri tudi uporablja biopolietilen. To hoče vrniti iz obnovljivega vira. Zdaj, seveda, učinkovitost, fermentacija, vprašanje, zložiš dva oblika tukaj brez veze, ampak... Ja, ne, so bolj učinkovite fermentacije, recimo, kjer oblika ne zgubiš, potem prideš tako vprašanje. Torej, jaz vam pokazal tukaj različne strategije. Z naravne spojine greš lahko naravni polimer, pa iz tega nekaj delaš, lahko greš naravni monomer, pa kot mlečna kislina, lahko greš pa popolnoma po nekih bio- ali kemijskih transformacij, recimo v nek monomer ali pa gradnik, pa tega uporabiš. Tukaj so različne poti, kako se to spelje. Ne bom šel direkt v to, kar je mogoče samo še bolj omenil. Zdaj, kako pa ugotovimo, če nekaj je zagnovil ga vira? Polietilen lahko dobim iz nafte, ali pa iz tega fila, ali pa torej iz nafte delati, ki je pocen, pa preče, se je zagnovil ga vira, kako tako ugotovim? Haha, pa ga bomo pet prebražni podajali. To bi bilo vredno, ampak da se ugotovim. Staja torej en standard, ki je dominant na tem področju tahi in miraš C14, torej izmer je C12, C14. In što se dejansko tem, da v vsem živem svetu
je določena nizka koncentracija izotopa C14, ker ga stalno diha. Ne? Ga stalno dobilo vnotraj, imamo neko čisto nizko koncentracijo, se jo da se zapijati. Ko pa umremo, nehamo dihati in torej od takrat naprej nam bo ta koncentracija začne samo padati. Razpolovni čas je 5730 let, ko je očel te recimo začel, kaj sem vodal, tudi daj, kdo umrl, pa tako naprej na tej osnovi, ne? Ne boste prav natančno posegali, ne? Ampak, če imate pa fosilne vire, po 50.000 letih so koncentracije že zanimljivo nizke, torej ti si zgubil skoraj vas C14. Fosilni viri C14 nimajo. In ti ugotoviš točno potem, koliko C14 se zmeril, koliko je notopno vire. In dobiš, delaš, delež obnovljivega oblika. Ne? Torej, ne delež materijala po masi, ampak delež obnovljivega oblika, ker te upoštevati, ne? Če imaš recimo grafit notra, kaj se nekaj razvaj, kakšen je delež obličnih. Torej, tukaj je standard, je tudi certifikat, ne? Certifikati so, ki so podločeni na procente. Torej, na procente, oziroma te zvezdice pomenijo tiste procent. Torej, to je zadeva, ki se dogaja na tak način, pravzaprav pridemo do prednosti bioplastike. V nastavku lahko porabimo obnovljive, torej celovalno hrano, kot iz tega, in ko izgine, se to biološko pretvorijo v naravne snovi. Kaj smo naredili? Mi smo naredili, da plastika, ki je del naravne, kot pretvorjene snovi. Mi iz narave naredimo plastiko, ki je tako katana, ki ni vse nas pa je naravno, da se mi je obnovilo. In potem se to tako povrnemo, da spet preko biološke ciklusi, ki je tako naravno. Mi imamo tudi to naravno. Še vedno imamo ta materijal, ki imamo tako naravno. Torej, jaz verjamem plastiko, lahko bi se lahko spijal pri hitrajnosti in jaz sem se na ta neživi prijatelj, da postane naš parka, da se mi tega tudi zavedamo. Več informacij lahko, kot je tudi tukaj naš projekt in tudi ta predstavitev pogovarjamo in drugi materijali so tam razgovarjali, če pa kar kot drugo, moj naslov, Petra naslov, vprašanje bo dobro. Najlepša hvala za vaš